Čau, jaz sem Alenka in sem na YouTube prišla z enim in edinim razlogom, da širim svoje prepričanja in obenem pač naredim neko spremembo. V tem videu bom govorila o aktualni Denise Dane, o mački, ki je prišla na slovensko sceno in tudi na svoj način definitivno dela spremembo. In če mi že zaradi svojih videov daje neko možnost, da bo samo zaradi njega imena v tem naslovu ta video, ki je bolj razpoznaven. Prvo dejstvo, o katerem bi jaz rada govorila in mogoče dokaj interesantno tudi za vas, Denise je bila dejansko ne vem koliko časa moja sošolka na fakulteti. Ker je ful zanimivo, ker pač verjetno tako kot ona mene se tudi jaz njej ne spomnim. Ker pač potrdi njen video o tem, da je bila luzerka, ne vem nič veliko o tem, ker se je ne spomnim, ampak definitivno bi bila opazna oseba. Dalje bi rada govorila o njeni inteligenci, ker je zame en velik vprašaj, torej ugibam. Spremljamo jo zdaj vsi, vključeno z mano, Guilty. Ker je res zanimiva oseba in jaz, tako kot verjetno večina Slovenije, se še vedno sprašujemo, ali je neverjetno dobra igralka, ker ona je očitno sposobna zaigrati v tem primeru, da igra, je sposobna zaigrati nizek IQ. Ker pač, včasih take traparije pove, da glava peče in to se moraš po mojem že res mečkam potruditi, včasih ji falijo besede v njenem vokabularju, tako kot meni zdaj slovenska beseda. Ali pa pač preprosto fali mečkam določenega znanja in neke izobraženosti, da bi lahko bolj sestavljala stavke, ker včasih so te premori med enimi besedami neverjetni. Zakaj je cela Slovenija spremlja? Zato, ker je popolnoma nerealistična, filmska, popačena in blazna v svoji iskrenosti. In verjamemo, se pravi, če že ni, to 100% ona in delno igra, še vedno je ta lik prepričljiv in je neverjeten. Ta lik nam daje misel in ta lik nas dela živčne in nas spodbuja, da komentiramo in povemo svoje mnenje, da se kregamo in da se pač prepiramo med sabo o tem, ali to res, ali ni res, ali gra, ali kako je nekih komentarjev in da ne govorim o vseh meetupih, ki pridejo na vrsto in v tem, koliko dejansko ljudi se bo tega odeležovali, koliko mojih prijateljev govori o tem in koliko jaz govorim, ker jaz sem tista oseba, ker me ti aktualne stvari ne grejo v promet, jaz tega ne maram, ampak v tem primeru dejansko je iz dneva v dan bolj zanimiv, tako da res, en aplauz za Denise in ker bi se še rada vzdaknila na tej točki, smo Slovenci, kako stremimo k tem stvarem, k tem polemikam, k temu, da je nekdo mečkan drugačen. Slovenija, razumem, je res mečna in ravno zaradi tega je neverjetno, ker že Denise tako dobe silno srečaš na vsakem vogalu. Jaz sem jo po pomoč dvakrat srečala. Tako se obesmo na eno edino zanimivo stvar. Zakaj? Zato, ker smo mi Slovenci v tej stvari res slabi in ona je v tej stvari res dobra. Kjera stvar je to? Biti pravi jaz. Mi tega ne znamo in ona to obvlada. Gibam, sklepam, da se bo temu videu najdel veliko steb, ki me bojo kregale, ojoj, sej ti se isto ukvarja z njo, Alenka, sej ti tudi govoriš o ne, ja vem, ampak če si iskreno, tako kot ima ona svojo tržno nišo in to smo vsi mi, ki govorimo o njej in pač razmišljamo o njej in tako milijoni video posnetkov nastajajo o tem, v njej, v tem, koliko je neumna, koliko je posebna, koliko je čudna, koliko ima Gucci stvari, cel Radio 1 se vrti okrog nje trenutno, tudi zame je to del procesa, da jaz povem svoje mnenje in vi to gledate, ker vam je ona zanimiva. Na vse zadnje pa jaz hočem sporočiti na konc eno dobro stvar in upam, da te zdržali konc videa. Isto pa je, a je na tej točki sploh še pomembno, ali je to njena igra, ali je realnost, ali je pač vsebnost, nima veze. Ona je dosegla svoje in v tem je neverjetno dobra. Ona je vse medijske oči trenutno obrnila na njo. V moje več, kakor pa pač aktualne volitve predsednika. Zdaj bom dala očala gor, da bom bolj prepričljivo in pametno izpadla. Kaj mene motna, Denise, in kaj je ti skrbi resno rada skritizirala in se ne moram strinjati z njo? Slava ima vedno dva aspekta. Eden je dober, drug je slab. Vedno se na tej točki lahko odločiš, kaj boš naredil sam s sabo. Vedno se lahko odločiš, kaj boš naredil s to svojo slavo. In ona predvsej očitno se je odločila za tisto sebično pot in sicer gleda samo nase. Ona je dosegla svoje, ker se tega tiče še enkrat, svaka čas obvlada, ona bo slavna, ona bo najbolj bogata, bo uspešen model in vse to. Ona ponižuje nas povprečne ljudi, ki nimamo Gucci pa su doma in kroz njega plašča, ker brez namere v tem primeru sklepa, da ima ona res enega, ker do zdaj smo videli na njej samo enega, a ne. Žalostno je, kako pač njene oči, ne glede na to, koliko potuje, res ne sežejo prek Evrope in se res ne zaveda tega, ker se tudi jasno tle dogaja, pa begunska kriza in vse ta sranje, ampak bog ne daj, da bi ona pomislila na tretji svet in države, kjer pač preprosto nimajo za kruh in ne da nimajo za fucking Gucci pas.
Saj za enkrat nisem še videla, da bi ona karkoli pozitivnega naredila, razen da je dala par produktov, make-upa in pač s tem nekomu mogoče polepšala dan, ali pa da je zaposlila tistega, ki je steno prepleskal, ali pa da je pač še vedno to je samo njen način marketinga. Ampak kaj pa naši otroci, ki so na YouTubeu in jo gledajo in odspod en drugega spodbujajo k obupnim komentarjem, v smislu ubij se, umri. Sem dojela, da to njo ne gane, ker je fajn. Ona, kot trenutno slavna in uspešna ženska na nek način, je zbrala slabo pot, ko bom rekla, slabo pot slave in lahko bi mlade punce spodbudila k temu, poglejte, jaz sem šla iz pekarne v svet, spoznavam pomembne ljudi, ampak čižna na torti tega bi bila, da bi ona pokazala, da s tem lahko narediš kaj dobrega, da lahko uspemo, da bi spodbujala našo motivacijo, da lahko uresničimo svoje želje, da smo sposobni, da ni važno, da kje prehajamo, da smo z majhne Slovenije in mi lahko uspemo. Ampak ne, ona se je odločila pač v svojo slavo smrt vase in očitno to njo itak ne gane. Jaz pa s tem želim spodbuditi vse tiste, ki imate neke želje in dobre cilje v življenju in to, da sledite tem, da probate s tem narediti nekaj pozitivnega, kar iskreno upam, da sem mogoče tudi jaz. Drugač pa ja, upam, da uživate v svežem zametenem snegu, ki ga verjetno že jutri ne bo več, ampak se vsaj kakšnega snežaka naredili, pa da ste se mečka pokepali. Zdaj grem, se vidimo naslednjič, ne vem še kakšen bo naslednji video. Upam, da vam je bil všeč. Aj, čau, mua!